V drugem krogu FIBA Europe Cup so Laščani gostili ekipo Magnofit Güssing. Avstrijci so že v prvi četrtini po začetnem vodstvu košarkarjev Zlatoroga naredili delni izid 11-0 ter nato s čvrsto obrambo in dobrim napadom še povišali prednost, ki je po prvih 10 minutah tekme znašala 14 točk. V drugi četrtini so gostje pobegnili na 17 točk prednosti, nato pa so Laščani v zaključku prvega polčasa s trojko Gorana Juraka in uspešnim protinapadom Mihe Vašla in Danijela Vujasinoviča zaostanek zmanjšali na 7 točk, po trojki Bradforda Burgessa pa na odmor odšli z 10 točkami zaostanka. Dobro igro so domači košarkarji pokazali predvsem na začetku tretje četrtine, ko so strdno obrambo ustavili goste ter z napadi Vašla in Jamarja Abramsa prišli na le 3 točke zaostanka, nato pa dopustili nasprotnikom, da so si ponovno priigrali nekoliko višjo prednost. Čeprav so se Laščani nekajkrat približali na manj kot 10 točk zaostanka, košarkarji Magnofita niso pustili preobrata in so v zadnji četrtini ves čas držali varno točkovno prednost. V zaključku tekme so gosti še povišali vodstvo, tudi s pomočjo Anthonyja Wattsa, ki je bil pri Avstrijcih najuspešnejši strelec z 21 točkami in ob zvoku sirene zmagali z rezultatom 80-98. Ja, dobro, moram reči, da so prvaki Avstrije 5 običnih Američanov, se pravi, mogoče bo čudno zvenjelo, ampak jaz po današnji tekmi nisem nezadovoljen z energijo, voljo mojih igralcev. Mogoče prva četrtina so bili preveč impresionirani, veliko napak so naredili oziroma veliko osebnih neumnih, bo rekel, ne, s košem pa dodatnim prostim metom, ampak vse vsemu mislim, da nisem nezadovoljen. Dobra energija je bila, žal, na koncu smo ostali bez 3 visoke igralce, tako da smo mogli igrati, bom rekel, z mladinsko ekipo, ki so tudi pokazali zelo dobro energijo, mislim, da je na koncu bila previsoka razlika, ampak pač, če bomo tako nadaljevali, tako bomo igrali kot recimo drugi, tretji, četrtini, pa večji del četrti, četrtine, mislim, da ta ekipa bo igrala precej boljši, žal. Preveč pik smo bilo prvi četrtini, potem po zaostanku 10-15 pikih se bo težko pobrati in v drugim polčasu se vrnati na to minimalno. Prišli smo že na 6 pik, ampak ni nam uspelo, da bi nekako naredili preobrat, pa da bi zmaga ostala doma. Vašli je bil s 25 točkami in 5 skoki najuspešnejši košarkar pri Laščanih, 13 točk je dodal Abrams, 10 pa jih je prispeval še Jakob Čebašek.